začetek srečanja vseh treh igriščih. Pred uradno otvoritvijo bomo spremljali kasneje samo še eno rundo in sicer naj se pripravijo na igrišču številka 1 za ob 11.20 Maribor in Ilirija, na igrišču številka 2 Krka Šentjernej in Rudar Trbovlje ter na igrišču številka 3 Šenčur in Rolitek Top. Trenutno pa na igrišču številka 1 Bravo Medvode, na igrišču številka 2 Triglav Kranj in Mura ter na igrišču številka 3 Šampion in Trebnje. Seveda pa se moram lepo zahvaliti tudi našim nogometašem, ekipe nogometnega kluba Radomlje, ki jih skrbijo za čistočo v športnem parku in pospravljajo predmete. Fantje, hvala lepa. Seveda pa pozdravljamo tudi vse starše in prostovoljce, ki danes skrbijo, da nismo lačni, željni, da smo obveščeni v vseh zadevah in tako skrbijo, da je vse v najlepšem redu. Če se znamo. Ja ne vem,
no, poi sono parlo che cosa tu mi dici? No, non è successo tutto. Ah, no. Mi kaj malega pa povemo še o tem, kaj dejansko Cordial Cup je. Cordial Cup je eno iz največjih tekmovanj za mlade. Na finalnem turnirju v Kislu bo letos 20. maja se zbere več kot 160 ekip v konkurencah. Fantov v 11, v 13 in v 15. Prihajajo tudi klubi, kot so Bayern München, Borussia Dortmund, ameriške ekipe, ameriške ekipe. Tako da je poživ čez izjemen. Vsekakor pa je izjemen tudi pri nas v Radomljah, saj se zberajo vse najboljše slovenske ekipe in pa kar nekaj drugih. Pričela smo imeli tako ekipe kar iz šestih držav Evropske unije, tako da res lepa kulisa tudi v Radomljah in ne samo na finalnem turnirju v Kitzbühelu. Kaj pa čaka današnje zmagovalce? Današnji zmagovalci si bodo prislužili oziroma priigrali vstopnico za finalni turnir, kjer bodo tekmovali v konkurenci v 13. Bravo, bravo! Na igrišču številka ena se merita ekipi nogometnega kluba Bravo in Medvode. Da slišimo navijače iz Bravota! Kako se navija, ja, kaj pa iz Medvod? Bravo Medvode, bravo Medvode, na igrišču številka dve, Triglav Kranj, da slišimo navijače. Bravo navijači iz Kranja, na igrišču številka dve igra tudi Mura. Bravo, bravo, tudi navijači iz Prekmurja, pa pogledamo še na igrišče tri. Če nas slišijo, šampion iz Celja! Ja, bravo, pa tim Trebnje! Bravo, super, tako se spodbuja svoje igralce. Do konca srečanj je še kar nekaj časa, smo bližno na polovici. Seveda pa ne smemo pozabiti niti na kosila, kjer trenutno jejo nogometaši FC Tatran, Interbund, Koper in Maribor Tabor. Ob 11:20 pa se bodo pojavili v jedilnici nogometaši nogometnega kluba Domžal, Dobrovci Miklavž, Bravo in pa Medvode po odigranem srečanju. Thank you.
za basove srba. Kako je šlo? Ja! Na 3 kg, po kjer bi še imel. Ja, ne znam da je. Do konca srečanja je še dobra minuta. Na igrišču številka ena, bravo med vode, na igrišču številka dve, tukaj je pravi minuta, pa je igrišču številka tista, ki je pripravijo pa naj se za nadaljevanje na igrišču številka ena, nogometaši Maribora in Ilirije. Na igrišču številka dve, nogometaši Krke in Šentjerneja ter Rudarja iz Trbova. Torej, čutite tri, nogometaši Šenčurja in Prolteka iz Doba. Na kosilo 11.20 pa vabimo Domžale, Dobrovce Miklavš, Bravo in Medvode. Pa Mariko. Se postalo obram na epoko, po dva. Pa stek nazaj po dva. Vi so tu možno. Nisi on tisto. Ovo še da moj joci, kako še obri to? Kako dela? Kako što mi pođe? Uraš, mislim, da ne bom mogla na kosilo. Mi boš pomagal. Lojtro sem vzel, da moram dal. Ni problema, Marika, bomo mi pojedali na mes teme. Sploh ni nobene težave. Pa pa dobro tek. Hvala lepa, makaroni so večkrat odlični. Tako da, poglejmo še malo rezultatov.
na igrišču številka 1, sreča, 10-20, novo nogometa, prvi govorika je Olimpija, nič proti 1, zmaga Ljubljančanov. Bravo, Kepi!